rad usmiraš. Dobar. Da viš, Metina je tale. A ja? Ja. Hudo. Kje Ja. pa imaš to? Tržič. A ja, to si zdaj v Tržiču delala. Drugače sem že Prišla si prej nazaj. iz Tržiča. Skozi sem iz Tržiča. Skozi. Ja. Zdaj si prišla nazaj v bistvu v Tržič. Ne, sploh, mislim, bila sem nisi par šla. let v Ljubljani, ampak ja. nisem šla iz Tržiča. A ja, ne. Zdaj pa greš tako še malo. Dobar, ja. Hudo. Ja. Tako da, Meto sem že dolgo govoril, da mora zdaj sem prijet. Pa ni, skozi se mi nekaj izgovarja. Pa sem pa rekel, pa za Nito skupaj. Ja, dober si ti to. Kaj? Dober si to skompletiral. Ma ja, fajn se mi zdi malo tako, sem pa tja kakšnega tazga malo tematskega. Lifestyle. Ja. Je kar je. Kaj? Meni se zdi kar. To smo zdaj se je že vmes zgodili veliko stvari. Mogli že ful pomisliti, ne? Ja, smo se glih debatirali. Jaz, ko sem se vozila, sem prav tisto razmišljala, kje sem že tu bila, veš. Ste vi bili? Ja, na Hokajdu. Ja, mi tudi na Hokaidu. Niseko. Vi ste bili v Niseko. Ja, okolica Okej. Niseka, zgoraj pa Furano, no. Ja. Pa pol pod Saporom. V bistvu pod Saporom Furano, no. Furano, ne vem, niti ko se je zgodilo. Furano, ja, verjetno. Kaj pa vi? Najprej smo bili v Rusucu, se pravi nekaj dni, 5 dni, 4 dni smo tam smučali. To je zelo blizu Niseko, veš. Sem pol ure vozne ali pa. Ja, ja. Ja, malo manj je turističen kot ta Niseko, no. No ne, mi smo bili od Niseka še 2 uri vožnje. Ne, ja, slabi 2 uri vožnje proti severu gor, v hribe. Smo šli tam, ko je od Joteja, se pravi od Mount Joteja, malega Fujija, vulkana, smo bili cirka pol ure stran, no. Ne vem, če te poznam. Mislim, Pa tam je še pač vulkan en... ve, ampak ni on zraven Nisekota. Ne, se pravim, da je to ene 2 uri vožnje še z Niseka. Smo šli, ja. Mislim, da je kuj zraven. No. Ker mi smo ga gledali tako. Ja, se ga vidiš, sam se voziš. Ja, Mislim, tudi ceste so bile ful slabe, no. Ker smo prileteli v tak snežni, po snežnem metežu, ko je bilo še na cestah ful Mi snega. isto. Tisti dan, ko smo mi pristali, so komaj spucali v letališče, pa to, da smo prejšnji dan sploh niso pristajali. No, mi smo pa isto prileteli, se pravi iz Tokija v Niseko, in smo bili prvi mednaroden let, ki je prišel tisti dan, da so nas čez spustili. Niseko leteli? Ja. Pa v Sapporo? To zdaj ti malo zamešala. Jaz sem zamešala. Ja. Saj prav, ja, v Sapporo, pa smo šli pa z avtom v Niseko. Tako, ja. ja. Tako, no, ampak v Rusucu je pa Sapporo, čisto zraven tako, Nisekota. to. Ja. Mi smo bili pa še malo naprej. Ja, no tako, sorry, ja. Kaj? Noč, No, dajmo tej pred- razmišljava, dajmo tole. razmišljava na glas. Ja, tako je bilo. Ne, zdaj sam študiram, kaj tam morala vse še enkrat povedati. Ja, noč. Ja. Zdaj smo si osvežili spomin. Zdaj se že motva, tako da. Ja, Se že moti. Ja. Sapporo, ja, itak. Ok, gremo. Ja, Jure, dajmo. si. Živijo. Danes sta moji gosti Meta Ivnik in Meta Ivnik Durjava, tako, zdaj poročena, sveže. No, nisem glih sveže. No, ja, ne, pardon. In Anita Kofler tudi poročena, tudi ne sveže. Že kar nekaj časa, ja. Ja. Zdaj, Anita tukaj niti ni prvič, ne? Anito, kdor to gleda, je že videl, smo že enkrat imeli. Mislim, da danes, ko sem razmišljal, ne vem, če sem se že na kakšnem podcastu toliko narežal, kot sem se na tistem, ki smo ga videli, res. Ja, res je, To je bil zabaven. glih let nazaj je bilo v bistvu, ja. Ja, tako je. Imaš prav. Točno, preden smo šli na Norveško, Ja, smo ga pustili, tako. pa je bil po tistem. Ja, Ja, tako ja. je. Meta je pa moja naročnica hiše za 2 plezalca, ki sem mogoče celo v kakšnem kadru tam gor vidi. Je pa prvič, ampak računam, da ne zadnjič tukaj. Ker, Se upiram. ja, ker današnji podcast, glede na to, da sta obe dobri tak športnici, pa plezalki, pa to, ampak zdaj še zmer
sezona turne smučarije, pa ker je to moj najljubši šport, pa ker sta obe letos bili na destinaciji, ki si jo jaz zelo želim obiskati, sem si ga zamislil tako, da bo namenjen dejansko samo turni smučariji in še to, predvsem tej destinaciji. Tako da sem to epizodo danes poimenoval, kako sem že poimenoval, japonski pršeč. Japov. Japov? Aha, Japov. Japan powder. Japov. Koliko ste se pa naučili še kaj takole teh japonskih? Niste nič? Arigato. To. Pa sushi, pa sashimi. Približali, ja. Niste 3 mesece prej na Duolingo vadili pismen pa? Veš kaj, v bistvu, če se mogel kaj izmeniti, imaš kar pač aplikacijo. Ja. To je zdaj dosti razvada, ne? Ja. Z aplikacijo pa sej, to, kar smo bili mi, mislim, ne, da smo učili, ampak tako na japonskim je šlo tudi za angleščino. Ja. Nič se nisva japonsko naučila. Ja. Ne, bolj sva smučali. Ja. Ja? Ja. Jaz isto ne, mislim, veš kaj, tudi toliko časa nisem vzela, res ne, jaz sem pogledala par dni preden smo odleteli, kam grem točen. Nisem se nekaj ful pripravljala, ker je bila full mode sezona že, no. In mislim, vedeli smo, kam gremo, no. Nisem pa jaz Duolingo tako, kot ti to delaš, ni šans, ni bilo časa, no. Ja. Kdaj pa je sezona tam? Januar, februar, najvišji. Najboljši sicer je še zdaj, no, glih danes smo sistemu našemu cvetu tam nekaj dopisujemo, skratka in je glih danes napisal, da je še on čist full mode, da je res še orje, da je bilo -12, da je bilo spet neke snežne padavine. Tako da tam on zaključuje ponavadi, je razlagal konec marca, oziroma še v aprilu ima kakšne skupine. Ja, seveda, više se smuča. Ja, tako. Ne začne se pa tako, kot naj bi se tukaj, no, zdaj se tudi pri nas ne več decembra ali pa ja, prvi stormi, kar smo mi spremljali, recimo te, ki pridejo ta veliki, so že tam nek decembra. Pa je prišla letos je bilo tako ful smešno, v bistvu od decembra so bile par takih podlage, ko smo še rekli, končno, vsaj tam bo snega, ne. Pol je prišla pa ful utoplitev in je to tako 3 tedne pred našim prihodom, se pravi, mi smo bili konec januarja, se pravi, tam začetek januarja je bila ful utoplitev in je kapljal dol. Pol so prišli pa v bistvu tisti ta pravi, no, snežni, ko ne rečem, snežne padavine iz oceana, no, ko prihajajo gor. Ja, veš, to je zraven Sibirije, je ta Hokkaido, ne? Ja. Pa se naredijo te idealne razmere, zrak potuje čez morje za ta suh pršič. Ampak suh pršič je verjetno zaradi tega, ker je mraz. Ja. Ja. Pride dol iz Kamčatke, to je bilo takrat, ne vem, če imate v spominu zdaj, kaj je prišlo, z Kamčatke so prišle sicer ene fejkane slikce. Ja, mi smo bili takrat dol, veš. Kaj so prišle fejkane slikce? Koliko je snega? Ja, mislim, 20 metrov, cele stolpence. To smo gledali, jak je tako. Prej smo tudi cel polku, ker češ do 10. nadstropja, kar nekaj. Ja, pol tega ni bilo resno, ampak takrat je prišlo in takrat so bile pol tudi malo pred vami, je pol ta, to so res v bistvu anticikloni Sibirije prihaja, ta Hokkaido ima dosti oceansko podnebje in to je zelo podoben kot Norveška gora, veš, ko pride z oceana, pač z morja pride kar naenkrat nevihta, snežna se zapre, megla, suh sneg in potem pač to odpotuje in se spet zjasni, no. To imaš lahko v 2 urah. Vse, ja. No, ampak takrat so bili ful obsežni. Vi ste bili se prav glih? Mi smo imeli tako, no, točno prej smo prišli, je bila res huda snežna nevihta, prejšnji dan letališče zaprto, vse, ampak potem se je pa zjasnilo, veš. In smo imeli v bistvu 4 dni brez oblačka vremena, nismo mogli verjeti. To je neverjetno, da reč. Nas so vsi, če boste sonce videli, boste veseli. Mi smo, mislim, po svoje nam je bilo v redu, ker
kaj smo videli okrog, zebel nas ni, a veš, tam do -20 smo imeli, vetrov ni bilo, a ne, tako da ni bilo nekega hujšega mraza. A drugače bilo pa do -20. Ja, se to je Čez dan. dost navaden, a ne, za smučanje, -20. Ja, no, se vem, da ni to nekaj tako, ampak kljub vsemu za nas. Ampak, a ne, tukaj je pa lahko tudi občutek mraza -40, a ne. Ja. A veš, Kaj potegne veter, a ne? ja. No, ali pa če bi bilo vlaženo, ne. Ja, pač ta skletar Vlaga se mi pride. zdi, da ti še bolj Ja. tam občutek mraza naredi, a ni? Kaj pa vem, tam ni toliko vlage, Ni no. toliko vlage, ja. Je ful suh, v bistvu zrak pride dol. S tem mrazom pa z meglo, tudi če je megla, je še zmer ful suho, zato je pa sneg tako suha. Ne? In sploh ni občutka, a ne, ti, ko smučo narediš tako, se pač dvigne prah, kakor, ne vem, da klemo prah, Ja. a ne. Ja. A veš, res Ja. tako naredi. Tako, zato Ni uležanega ostaneš- pršiča. Imaš toliko snega Ja. na avtu, a veš, sem tako mečko z metalcem. Pa je dober. Ja, se poznam. In to tudi po par dneh, ki je padel, še vedno tako Ja. stane. Ja. Ja, Ja. Je. Mislim, to mora biti To je kar noro. vrhunsko. ja, Ja. drugače je fajn, ja. Ja. Drugače je res fajn. No, čeprav mi smo mislili, da bomo lahko več smučali tako ob progah, a ne? Ampak tako, če smo hoteli, glede na to, da smo imeli veliko sonca, smo mogli kar hoditi, no. Tako za pršiča, ne. Imeli smo vso turno opremo s sabo. Ja? Drugače smo hoteli bolj pač ob smučiščih izven prog smučati, a ne, ta pršič. Ja, tak je bil plan. Ampak pa smo kmalu videli, da če hočemo imeti pršič, že moramo hoditi. No. Ja. Ja, ker ja, več hitro izvožena, ne? Vseeno ljudje pridejo iz celega sveta ta pršič voziti. A ja, vi ste mislili kaj, da bi golfali pa žičencem šli Ne, gor? se Pa to opet- delajo. To ni golfanje, to tako se tam največ Tam je smuča. največ tega. A res? Ja, Ja. to delajo, folk v Ja, bistvu to res. imaš te brezove gozdove, a veš? Ja? In pa je not med brezcem, pa kakšen zelen bambus. malo Ja, porase, a ja, ne, ja, ful tudi. lepo, a ne? Dober je tako. Bambus. Ja. Tako prda sneža, taka divja je. Kleveda žeravcina. Pripelje dol, neža, kaj ti za sabo vlečeš? Ah, verjeten bambus. To je, razumem. Tako zanimivo, no, res. Nekaj posebenega. No. Sicer je dost gost, ta gost. Gost, no. A je? Ja, Pač dost. odvisen, ja, kam greš. Ja, Zdaj, a ne, ja, ob smučiščih tudi mi, recimo en dan smo šli zato, da smo videli malo na ugledno, no, smo šli pač na smučišče gor, pa pol peš na vrh vulkana, pa pol itak folk štarta zjutraj, a ne tudi koliko cvetov, ki je pravo, to so kolone že preden 1 uro, preden se odpre, da so ja čim prej gor in pol to sfurajo. Tako je, a ne, zato je toliko tega. In je ob smučišču vse, mislim, zvožen. Zvožen. Mislim, Ja, če so pa hitro je dosti zvožen, tako, no, ja, ni 2 vse, dni pa ampak- nimaš ja. več v Smučišču. bistvu. Ja, nimaš več. to je največ Amerikancev, Kanačanov, pa Japoncev v bistvu. Ano, hodijo to tja. Še sploh nisem vedel, da se tam na ta Ja, tam imajo način kar to tako tako- kulturo, tako se mi zdi, da ful na to hodijo. To je tako zelo Ja. svetovno znana Ja. destinacija za pršič, v bistvu To najboljši ampak pršič. jaz sem mislil, da moraš, nisem poznal, da moraš iti turno tako, kot greš pri nas turno, da pač hodiš in pol. Ja, sej greš, ja. Ja, sej greš, pa A jih dosti pol sploh ta način prakticira? Nekaj, turno, ja. manj, veliko manj, no, veliko manj, manj. ja. Ja. Mi. Ne, Slovenci. turno najdeš brez problema. Ja. Nedotaknjene A ja? flanke, ja. Ni tako, kot na Norveškem, ko se skupine prehitevajo, kje bo še flankov. Veš, kaj, tam je tako znana, recimo, mi smo imeli edino gužvo v narekovajih samo na tole Jutej, ko smo šli na Mount Jutej, a ne. To itak, ti smo imeli, tisti dan je bila tako pri nas tudi ful sončen dan, je šajba zjutraj. In takrat je bilo tako, da je bilo, recimo, to, ko smo prešteli vse skupaj mogoče na vrhu, a ne, ker to je krater na vrh, ker smo našteli mogoče tam od 80 do 90 turnih smučarjev. A ne, tisti dan je bilo res tako, da bi rekel, ok, pač to je tako kot pri nas, da hodijo, ne vem, vsi na Komno ali pa vsi na Zelenico, a ne, v Trumah. Ja, Drugače imaš pa terene, Velike terenov. ja, se je Norveška isto, pač samo da greš malo stran, a ne, od teh nekih bolj poznanih, to dobiš prazen. Ja. Dobiš, mislim, tam kjer smo mi rinili z vama, je bilo zmer Ja, pač tako je. a kar ne, ena skupina, druga. Ja, tretja. imaš lahko tudi smolo, kdaj, a ne? Ja. Ja.
Ne, Pa dobiš vreme, pa ne vem, pač izkoristiš. Tle na smučiščih ni bilo nobene gužve, to je neverjetno. A res? V bistvu je bilo ful lepo. A na smučiščih ni bilo gužve? Ni bilo nič, skoraj nič ljudi, mislim. Tako rekoč prazne proge so bile. Malo ljudi ali take kapacitete? Ne, malo ljudi. A res? Ja. In res tudi tako za smučišča ful dobre proge. Zjutraj je Rebrca, pa ta suh sneg, a veš, tako da mi smo se zjutraj vedno pelali prvo po progi, veš, da se malo greješ. Ja, a ne? Ja, super. Ja, ful dober. Pa v gost ali pa recimo tle v Rusucu je tak vulkan. In v bistvu sam z vulkana smučaš, a ne? Tle Furano je pa greben, je pa tako pogorje, a ne? Tam je pa veliko boljš, no, ker lahko sam prečeš, pa prideš do Cevca, a ne, niti treba od dna do gor, ampak zvrš žičance, greš malo levo, desno. Veš. Zdaj, vi tukaj mečete ven te lokacije. Lahko, čakaj. Meta, ti si šla v aranžmaju agencije Meta. Metatur. Metatur. Ti si se sama zorganizirala. Kakšen je bil vaš itinerar? No, tako da opišeš, pa mogoče bom pol še jaz to narisal na zemljevid, pa zraven pripel. Ja, prvih 5 dni smo bili v Rusucu. Prileteli ste v Tokio, si rekla? V Sapporo. Ja. A direkt v Sapporo? Ne, Tokio, Sapporo. Sapporo, ja. Ja. To je potem dobre 2 uri stran od Sappora, je ta resort Rusucu smučišče. Vi ste avto najeli? Ja, nas je bilo 10. Mi 2 otroci. Ja, pa priležnice, pa priležniki. Ja, partnerji, pa še 2 najina prijatelja, Blaž Pali, s katerima itak parkrat na let kam skočimo. Ja. Pa ste rekli, no, Japonsko greste, to greva zraven. In smo bili, ja, prvih 5 dni smo bili v tem Rusucuju, potem smo se prestavili v Furano. Sproti smo se ustavili še v enem morskem mestecu v Taru. Čisto tako malo za ta japonski vibe doživeti, veš. Potem smo šli pa še na Ashihidake, to je pa najvišji vulkan na Hokkaidu. Ashihidake. Ja. Sej. Tako je, no. Tako da 12 dni smo bili, 14 dni z vožnjo ured. Ste imeli kakšne probleme z vožnjo? Tam čisto nobenih. Ne, pa to smo navajeni že, to se pač usedeš v avto, pa živiš, ki ima volan, pa na katero stran se postaviš. Ja, imeli smo 3 avtomobile, kar je bilo super, ker nas je bilo 10. Ja, to ste se pol na komod. Ja, en avto smo podarili od zadaj sedeže, pa smo not naložili smučke, drugače pa smo bili 4 v avtu. Tako da to je bilo super. Čak, avto si že vnaprej zorganizirala? Ja. A kje pa ste najeli? Nissan. Tam najbolj, da vzameš Nissan ali pa Toyota. Ja. Nekaj probleme pri teh rentakarjih, da nekaj ti rečeš, jaz bi imel tega, ampak to velja samo kategorija, pol pa ti bo javno pet kar. Ja, sam tlele pa nimaš tako, no, ko imaš Nissan rentakar in imaš pač tistih par Nissan terencev. In ti dajo točen tizga. In ti dajo točen tizga, ki ga vzameš. Pa tudi pri Toyoti, tako sem tam je bila tista spletna stran njihova nekaj slabo delala, tako da smo na Nissanu pristali. Ja, super je bilo za avtomobili. Ja, tako da smo bili v bistvu dosti neodvisni, a ne. Smo pa vnaprej nastanitve pa rezervirali, a ne. Vse, tudi v Taru. Ja, vse. Vsi se ti. Ja, to je sicer malo ni fajn, veš, ko se ne moreš glih tako prilagajati, kakor vreme kaže. Sam, če nas je toliko, to vzameš tako, kot je, a ne pa. In ta Ashihidake, ta vulkan, ta višji in pol nazaj v Sapporo. Tako. To ste se kar dosti predstavljali, so te transferi dosti časa vzeli? Ne, ni to toliko velik otok. Mislim, da največ smo se vozili iz tega Otaruja do Ashihidakeja, do Furana, mislim, da 4 ure. Aha, to je kar kratke. Ja.
pa nazaj pač do letališča spet 4 ure, drugače pa 2 urco, 2. Kratko. Ja. Pa se to si 4 dni na istem mestu, pa se pristaviš. Pa. Ja. Kakšen ste bili pa vi, itinerar? Mi smo šli pa v bistvu čist drugače, ne. Mislim drugače, tako no, če gledam, vi ste pa šli še malo bolj po smučiščih, že v planu, pa Ja, tako je. malo, mi smo šli načrtno tja turno smučati, samo na Nippon, imamo skupino, no, Nippon Pav, v glavnem, ker smo en leto planirali, no. In v bistvu sodelujemo tudi polet z našim Cvetotom, ki je gorski vodnik in on živi v bistvu na Japonskem že 30 let, je poročen z Japonko, Čibov in pač z Gregom pa tako smo se zmenili, da bomo mi pač prek njega to, da nam bo on to zrihtal, da nam bo pokazal, skratka, in da nas bo on to odvodil na koncu v narekovajih. Šlo nas je pa 8 prijateljev, to je bila čisto prijateljska naveza in mi smo v bistvu isto štartali Benetke, Frankfurt, Tokio, Sapporo, pa nazaj isto, no. S tem, da mi smo imeli vse skupaj 11 dni, po 2 dni moraš vožnje odšteti, tako da dejansko 9 dni tistih smučarskih, od tega en dan nismo smučali, ne. Zaradi vas ali zaradi plamena? Ne, zaradi predstavljanja. Tako da mi smo bili ta prvo na lokaciji, dobre 4 dni smo bili na lokaciji Kle nad Nesekam gor. Potem smo se vmes prestavili v Sapporo, oziroma Sapporo, tako da smo šli kupiti pač, tako smo šli, ogledno smo šli. Najprej smo šli na suši, original, nas je noter spravil v njihovo tradicionalno suši pač restauracijo, ki ni za tujce in pač za Amerikance je nov. Kako nov? Pač spravil nas je noter, no. Za lokalce je. Pač tam piše no full in no Americans pa to. Ja. A res? Ja, res. Ne hecam. Čak, to je pa čist... Ja, tako je. Tako je. Ker jih je povsod dosta, ne. Pa nimam nič proti njim, ampak pač tako je. Pač spravil nas je v to suši restauracijo, Čibov nas je spravljeno, pa smo šli gledati ta tempelj, kako je že, Sinti, nekaj takega, imajo njihovo vero. Niso čist budisti, tako malo je mešano in dejansko. Hinduisti, ja, ne? Ja, neki mešanca, še celo neki ena pod veja hinduistov je, no. Ko imaš tempelj v bistvu samo en špegu in tako pač reče, ja, to se greš kje, pa pogledaš, kdo je tvoj gospodar, ne, pač sam s sabo se malo pogovarjaš, se je v bistvu ful zanimivo, no, pa pišejo določene želje, pa tako. Na ene listke, pa lahko pač take pač želje, ne vem, malo komercialne, za srečo, za zdravje, no. Ja. To, pa smo šli seveda po kitajske nože tisti dan še v Sapporo. Po kaj pa? Pardon, po japonske nože, to je bilo must. Pri nas tudi. Seveda, ja, itak, to je... No, pa smo šli pa še neki po glavni ulici, par stvari pač neki nabaviti, pa naprej v bistvu, da smo se prestavili v drugo lokacijo blizu Furana, no. Tako da mi smo bili nameščeni dejansko obakrat v narekovajih planinskih kočah, ki to za nas niso, a ne, ker to je čist drugačen način planinske koče. Mi smo hoteli že v štartu, da si sami ful več kuhamo, da smo bolj prosti glede tega. Imeli smo sicer en tradicionalen zajtrk v drugi nastanitvi, ampak to ne gre skozi, ne, če ti hočeš vsak dan v hribe, a veš, da smo dobili, no, se do te hrane lahko še pridemo. Oni imajo zajtrk čisto enako kot kosilo ali večerjo. Tako. To prideš dol v to restauracijo, vse smrdi po ribah. Ja. Dobiš zjutraj že riž, svež jajc, moraš umešati, šprudljati košček ribe. Tako mi smo se držali, mi so bile marmeladke. No, mi smo to sami pač nabavili, ne pa, da smo imeli. Ja, sej. In te nastanitve je ful težko v bistvu dobiti, jih more pač rezervirati že vsaj pol leta prej, pa niti ni nujeno, veš, da take, kjer si ti lahko sam kuhaš, a ne. Pa obeh... Vi ste bili pa v hotelih, ne? Mi smo bili, prve 5 dni smo bili v 2 hiškah, tam bi si kamot sam kuhali, mi si pa rajš ne kuhamo sami, zato ker ponavadi pa
kuham jaz. Ja. Razumem, jaz. Pri nas bi bilo isto. Družinska smo se dinamika je malo drugačna. Porušena, ja. Ja. Pa ne, pa naši otroci skozi nekaj jejo, veš, to najbolj, da gremo pač ven jesti. Zjutraj pojemo skupaj zajtrk. Mislim, mi smo najrajši tako, da imamo neko nastanitev blizu smučišča, pa da smo skupaj, ampak ne glih najbolj odvisni en od drugega, a ne? Veš, ker tudi nismo tako kompatibilni po smučanju, a ne? Še 2 bordarja imamo, one 2 sta sploh nesrečna, če je treba kaj preveč čakati, ker morata sedeti na tleh, a ne? Ja, A veš, razumem. tako da, a veš, ja, a imate vi tudi bordarje? Ne, Ja, ne ampak gre. ne s temi Ja, bordarji. težko je z borderji skozi križ. Ja, čeprav jih je pa neverjeten veliko na Japonskem. Pol. Ja. Pol. Ja, Ja, to je pa res, to je pa neverjetno. Ona dva ogromno. sta bila tako vesela. Ja. Glej, koliko Koliko je jih je. borderjev. Se je res fajn. Evropa se mi drugače zdi za sploh pri bordat, nas, da ful ni več. Ja, in- čeprav v teh skupinah, ki sem šel jaz letos z vami, smo imeli pa 2-krat Ja, neke bordarje. pride, a ne, tako vpraša, vse imajo, pa tisti, ki so zverzirani, je to dobro, veš, da včasih Ja, je še saj hitreje, isto kot gre, tistimi ja. psi pa s temu, Ja. pač Isto, palce saj. mora imeti, da se malo požene, Pol. zna biti, kaj Ja. takega. Fu. Mislim, tako ob smučiščih, zdaj za turno smuko jih pa nisem videla tam, tako, da bi rekla, toliko smo mi hodili v hribe, pa nismo nobenega srečali. A ja, mi pa. No, vse lahko, da se Na pravim, teh to je splitboardih. Ja. splitboarding. No, zdaj imamo tako široke smuče, že nič več ne Nizko razlike. Splitboardi, ja, veš, po širini kaj dosti. Ja. Tako da. Tako, ja. Pa ta zadnji dan smo pol sori še v Saporu prespali blizu letališča. No. To smo da bili ste po bili enem pol. evropskem hotelu. Ja. to- Edino tam ni bilo tega, pa še tam je bil v bistvu onsen. a ne. Onsen je bil in v prvi in v drugi nastanitvi. Onsen je v bistvu, ne vem, a vi ste imeli kaj tega. Ja, skozi to pa Saj to je Mazdu. dol, Mazdu. Ja. To so Onsen ti je vrelci topli, tako, veš. termalni vrelci. okej. Termalni vrelci, Vsak- mineralna voda. Ja. In vsak v bistvu ima, vsak hotel, pa vsak resort ima v bistvu onsen, no, ali je Ja. v hotelu, ali pa je public. Tako. Ja, Pač, in ali to imaš je res- strogo ločeno, ali imaš miks, a ne, ker tam, ko smo bili mi, prva nastanitev je bilo strogo ločeno. Rdeča, modra barva, moški, ženske, nič skupaj, notranji bazenček, zunanji bazenček. Tam je bilo ful bolj vonja, več vonja po temu žveplu, a ne, ker res je odvisen, koliko. Različni so, ja. Različen so, pa tudi temperature pa to. No. In tam je tako, da v bistvu ti v sobah oziroma kopalnicah zgoraj, kjer so pač te sobe s tatami, Ja. ni postelj. Ja, se A ne, to, ja. pač tatami, daš blazine. V glavnem, tiste kopalnice nobena ni imela tušov, a ne. BCI, z Panasonic dilov, ali da pa Itak, zunaj ja. tipkama, ne. Ja, no. In kako se vam je zdel? Jo, itak. Mislim, dobro, no. Meni bo Jaz sem kul. rekla, da je tako prišla domov, bova zamenjala vece školko, A ja, no, evo. ampak moram reči, da je ni tako navdušena. Ni tako navdušena. Meni se ker fajn zdi. Meni se prej to zdelo čist brez veze. Ker sem Ja. bil po Japonskem, sem pa gotovo. Ja, ne, se To je je, tako ne, slabo. ne tako slabo, no. Ja. Malo se moraš navaditi, da Navaditi je se ta moraš, topla topla školka, dila. a ne. Ja, topla, pa da ti Topla, pole pa, a ne. narediš, da te posuši. Koliko je dobro, pa je imaš pa navačka še tisti Ja. private sound, a veš. Ja, ja. Ko nekaj šumi, da se te ne sliši. Itak smo snumom, ko tam začneš čipkati, kot na telefone. Tako da to še kar zabava. Ja. Vece imajo kar. Meni je bilo fajn. fascinantno to, da sem mislil, ok, japonski WC, ampak to je pač tako, kjer je, kjer ni. Čisti, ja. Ne, Jaz nisem povsod so. enega navadnega videl. Ne, povsod so. Posod je, če ne drugače, vsaj pač unodilo z vodico, a ne, mislim, če ni ugrevana, ki pač ja. ni, ampak ja, vsaj to ima, ja. To. No in te tuši, ki smo jih iskali, je posod tako v teh onsenih, imaš spodaj pač umivalnice. To ni zdaj klele, da boš ti se nekaj skrival, pa tako je, kakor včasih. Take separejčke, a ne? Ja, tudi Take separejčke, majčke imaš. ločene, stolčke, Ja. lijačke, Ja. ja, brisačko, pa se pa ves, veš, za osebno higieno, se ves namilaš. Tuširaš in greš. Ampak pol pa sploh nimaš svojega tuša v sobi. A ja, mi smo imeli, no. Ja, mi smo imeli tudi postelje, nismo spali na tatamih.
A ja? Ja, a veš, To je dobro, meni jaz si tako tudi doma spim na tleh. dobro, tako no, da to- jaz imam umeten kolik, rabim posel. Mi pa nismo imeli niti opcije, pač če je ni, Ja, ni, če a je ni, veš, je ni, to je zdaj- res tako, kot planinska bajta in koča in, Sem Ja, bilo še seveda. na planinska bajta, saj mi, mislim, ker smo bili v Kyotu v čist zelo solidnem hotelu, Ja. pa smo bili isto Isto tatami na tatami. podestu. Ja. mi smo Tako imeli da to poslo ni samo zdaj v solidno, tem, v ne? zadnjem hotelu, ki je pač res tako dosti evropski, a ne, pač Kar na pri letališču, letališču, a ne, saj drugače mislim, pa isto posod prespali tatami. na njemu. Ja. Tatami in pol imaš take, najprej imaš eno blazino, pa imaš pa še čez blazino in si to posteleš. Zdaj, če hočeš, lahko to umakneš. Itak, meni ful všeč, kaj je tako skitsko, ker res pa je vidiš, da nič ne rabiš v Ne teh rabiš sobah. nič, ja. Nič. Tam imaš po tleh toploti, je dve misce, rjave sred in pomajo, pač ali imajo TV ali ga nimajo, itak to noben ne gleda, recimo od nas, če greš na dopust, Ja. tako ne pržgeš nikoli, ampak pa mogoče za čaj za skuhati, to imaš v teh sobah. Nič. No, edino to, da ni tuša, to se mi zdi pa tako, ker je Ja, zanimivo. nič, dol greš, imaš Dol tuš, greš. dol imaš Ja, 20 tušov, imaš 6 seveda. tušov. Ja. Onsen greš, a ne? Onsen greš, ja. Ampak onsen, to niso pa to neke javne terme, to je prav v hotelu. ali kaj? Ja. Ja, pa so pa tudi, Lahko niso imaš tudi- privat, lahko kdorkoli tudi- pride. Ja, ponavadi so odprte, no, tudi za turiste, za druge ljudi. No. Ja. Ne smeš biti pa tetoviran not, kokar. Mislim, Zdaj Tega- niso tega- kaj dost gledali. No. Tega Mi smo problema bili več ni, ali da- manj, da to mi ni smo več. bili več ali manj sami v teh onsenih. Ja, saj Ni mi bilo tudi. veliko ljudi. V prvem je še celo tako pisali, da ne smejo nobeni zunanji gosti hoditi, a veš, tako da tam smo bili sami, v to drugemu je bilo pa pol javno, ampak je folk hodil v te miks, ker imaš, se pravi, moško, žensko plus miks, skratka si lahko šel skozi moški, ženski del v en zunanji skupen bazen, tam si pa mogel imeti kopalke, si mogel biti pač pokritno, tako a ne, ki bi bilo mešana družba lahko. A ne. Ampak Je bilo tako, kot stranišče na Švedskem. Ko imaš tako tabla moški, tako imaš tabla ženska, pa sem priješ, pa si pa na istem. ne, to kot partner. Ampak drugače res paše, a ne? Ja. Prideš v smrzu, To si pa ja, predstavljam, da je to pa bilo se to. pa namakaš tam v Ne vodo. pogrešaš tušati, mislim, tako zob, ker greš itak, se greš dol in se namakaš. In, Res je dobro. Ja. To je res dobro. to je noro. Pa še savno, tam je imel še savno, recimo, pa džakuzi, pa ja, onseni, to so, Pa je mislim, to bilo značilno tle gor, na Hokaidu, ki je brez pa vse to, kar jaz dol, so te terme, so zelo znane japonske, ampak da bi bilo pa tako, kar po hotelih, pa nisem videl. Ja, Ali pa nisem bil tak. Hokaido je zelo geotermalno, Mogoče smo prav aktiven, no, ampak Ja. drugače pa tudi glaven otok. Še celo mogoče še bolj, a veš, jaz videl že dajune posnetke, ko se opice hodijo kopati med v te tople vrelce. Ne, Ja. a res. Ja. zakaj? Ker je toplo, fajn. Ja. Ne vem. Dobro, što sem zgrešil, to moram pa še. Ja, boš mogel še enkrat. Kaj? Ne, ne, da bom moral še enkrat, se to računam na njih, ker jaz nimam agencije Meta, imam agencijo Kofler, da me kje spravil, pa Seveda. ja.